ti si izdal roman Virus, ki se dogaja v času virusa. A si ti, ali pa tvoja založba, pomislil, da bi napisal roman, ki se dogaja v času vročinskega vala, ali pa najbolj vročega dneva v letu, kot je današnji, recimo? Mislim, zdaj pišem pač nadaljevanje virusa, tako da je to vključeno. Je. Ja, pa gledaj, pisec, ki običajno, ne, je pred to dilemo, a ne gre za likom, a ne gre za zgodbo. Tle imaš možnost, da greš za atmosfero, za vročinskim valom, za... Ne? Ker zdaj v virusu greš za virusom, za nekim, ne vem, milijejem, ki ga je ustvaril virus. Ne? Zdaj, tle bi rekel, imaš možnost, ne, tudi za vročino jeti. Za tako ja, sej, to sem že v Lenovem parku, v bistvu, to sli se skandinavske megle in ja, snega ja, sem zavil ja. V neko srednjo evropsko vročino. Ne? Tako da... Jaz bolj na nekaj drugega namigujem, da bi se, veš, da bi se ja. Cel roman recimo odvrtel v realnem času, da bi se odvrtel v tolik časa, da bi se dogajal tolik časa, kolikor ga bravc potrebuje, da ga prebere. Jaz ne vem, a ste vi založba tam, kaj bi rekel, ugotovili, koliko časa rab bralec, bralka, da prebere ne, tvoj bestseller? Mi dva govorimo o kriminalki, ne, kaj o kriminalki govorijo. Nižja literarna zvrst, kot mi vsi dopovedujejo. Tako da... Ne. Je nižja, je višja, kukor hočeš, ampak bere se hitro, bere se dobro. Ne. Ja. To, ja. Sej, nekaj ti naredi, ne, ugriznete, ne, napnete, spravite jok, spravite v solze, skratka, to je umetnina, ne? Umetnost je ta, od katere pričakujemo, da nam bo nekaj naredila. Ne? No, tokrat te bom jaz citiral, ne boš ti druge, ampak bom jaz tebe, tako to sto okay. Z umetnino namreč. Ja, jaz tudi mislim, da ni nič manj zahtevno napisati dobre kriminalke, kot dobre povesti o samem sebi, ne? Recimo, kar pač si počnejo. Tako da, mislim, jaz na nek način se niti ne trudim, vsaka kriminalka, vsaka naslednja je drugačna. Ne? Tudi, če bi hotel napisati isto kriminalko kot Jezero, je ne bi znal zdaj ta moment. Ne, ampak jaz sem nekaj drugega hotel. Lej, zdaj tvoje kriminalke se čakajo, ne? Čakajo se, tako kaj na fuk. Ne? Zdaj, pa me zanima, ja dobro sedel, kaj na sex, better than sex pravijo. Rekel, mnogi. In mnoge. Zdaj, a veš, rekel, pa me zanima, a ste delali kakšne analize, zdaj kakšne ankete, a zdaj, rekel, ko? Tvojo kriminalko končno zgrabijo ob izidu, a je to, rekel, jo raztrgajo, ali je to tist počas. Ne vem, včeraj mi je ravno tako na eni kavi, sem bil men starejši občan ustavo in je rekel, da si jo je prišparal zdaj za na počitnice. Ne? Tako, da... Ja, mislim, to je čudno. Ja. Čakajo z odlogom. Ja, okay. Prebral, ja. Jaz ti pravim, kot seks. Ja. Ja. Prelagaš, ja. Čeprav bi starejši občan, recimo. Vale, ti si bil alpinist. Zdaj, živel si zdravo. Ne? Zdaj, kako to, da si se odločil za pisanje? To je tako nezdravo početje. Lej, ure in ure sediš v zgrben, napačnem položaju med psihopati. Ne znam, se tudi alpinizem ni najbolj zdravo početje. No. Ja. Ne vem, jaz sem celo enih 6 let sem to delal na televiziji, ne, v športnem programu. Ja. In vsa tista leta sem ugotavljal, da sem tip, ki bi moral pisati. Ne. In potem sem končno zbral pogum in dal odpoved in precej časa delal kot novinar. Ne? In to mi je v bistvu sedlo zelo. Ne? Prva knjiga je bila pa nekako, to sem imel v sebi, tako kot želijo po plezanju, sem imel v sebi želijo po pisanju. Ne? A tudi umor si imel v sebi? To je prišlo kasneje, ker sem z drugimi to je žanri... Boljš, to je tako, kot grška tragedija, kot ta boljš, da v fikciji, da se zgodi na teatru, na odru, pa da to uživa. Mislim, ja, na nek način sem se zmetil želel. Veš, ne, sem, to gledaš po televiziji, se ti zdi, da to dela neki drugi ljudje, neki, ki to vladajo. Ne, in... sej, ampak sej, psihopati so zabavni, nepredvidljivi, ja, kršijo toliko pravil. Ne. Seveda, mislim... Delajo, kar hočejo. Mislim, s kriminalkami takrat sem šele zaživel kot človek v bistvu, ne? Ker smo materialna bitja na vse zadnje. Ampak vendar se tam giblješ med nekimi psihopati. Ure in ure preživiš z njimi, dneve in dneve, zdaj že bom rekel leta in leta. Ne? Zdaj, kar sem rekel, psihopati so verjetno, rekel, so mamljivi, zato ker počnejo, kar hočejo, so tako rekoč idealna verzija nas samih. Ne? Ja, čeprav po drugi strani se pa veliko ukvarjam tudi s tistimi, ki kao niso, ne, stara sem in njegovo kompanijo. Ne, no, so... se tudi psihopati mislijo, da ni nič narobe z njimi. Ne. Ja, ja. Se, to je zanimivo, ne, ker sem se v bolnici zbudil, a veš, iz kome, in to sem mislil, da sem normalen. Ne. Sem nisem bil. Zdaj, ko
ko se spomnim, kaj vse sem počel, je čudno, da me niso dali na neuro, ne, da so me dali tja med provincem. Se vsi psihopati ne postanejo morilci, nekateri grejo v politiko. Ja, mislim, v teh meridijanih je to precej pogost šport. Je. Ne, tudi v tvojem romanu. Ja. Ne, si ni treba nič reči. Ne, se ne bom. Ker snemajo, gotov snemajo. Zdaj snemajo pa Leninov park in Dolino Rož. Zdaj, to me to zanima. A bi bilo boljš, da bi glede na okoliščine, glede na kontekst, bilo boljš, če bi najprej posneli virus? Pa še lepol te dva. Ja, seveda. Sam jaz dvomim, da ima RTV spoh toliko poguma, veš, da bi toliko eksperimentirali. Ja, da bi že z Leninovim parkom, ker je nekaj tega... nacifašizma omenjenega, so za moje pojme šli zelo daleč. Ne, in me zanimajo odzivi potem, ko bo to prišlo ven. Ne. Kako češ, da upajo, da bo da te dva dela propadla, pa virusa spoh ne bojo posneli? Ja, dosti ljudi to upajo, seveda. Ampak je nujno, da posnamejo miniserije v vrstnem redu, kot so bili napisani romani. A je nujno? Se ti zdi tep nujno to? Mislim, da je dobro, zato ker se knjige tudi sledijo. Ne? Ker se, vsaka nova knjiga se nanaša na kateri prejšnjo. Okay. Tako da v tem smislu je dobro. Pa gledaj, to, kar je meni padlo, recimo, za oči. Ti si imel skos v naslovu, v naslovih lokacije. Ne? Jezero, Dolina Rož, Leninov park. Zdaj pa virus. A je obstajal tudi alternativ naslov? Ne, veš kako, jaz sem... Recimo pri... Gadova peč. Pri jezero mi je takoj padlo. Ne? Nič drugega ne more biti kot jezero. Potem sem imel pa težave z Leninovim parkom in z Dolino Rož sem imel hude težave, ker sem imel nek 4-5 variant, pa mi nobena ni bilo zelo všeč. No? Yeah. Pa sem se odločil za ti dve. Pri virusu pa spet podobno kot pri jezero. Ne? Sem vedel, da mora biti virus. Ne? Ampak kaj, virus je postal kraj v Sloveniji, tako rekoč. Mislim, kako se vplašamo, kada je virus kraj, lokacija? Ja, ne samo kraj, tudi vse drugo. No. Vzporedni svet. Ja, čist. Ja. Ampak daj, zdaj, ko sem jaz bral virus, sem si rekel, je bent in ne vem, če sem kdaj bral slovenski roman, ki bi se dogajal na tok lokacijah, v tok krajih. A jih lahko naštem? Kaj vem, tudi če ste brali, boste še vedno zdaj impresionirani. Gadova peč, Kostanjevce, Stinovce, Karlče, Slivje, Podbočje, Grosuplje, Šentjernej, Polhograjska grmada, Nova Gorica, Šempeter, Šentjanž, Ravbar komanda, Hrastove, Celje, Trojane, Horjul, Šentjošt, Barje, Krim, Janče, Trebeljevo, Javor, Planinica, Jezero, Rakitna, Nišek, Ledena jama, Črnivec, Podvovolovjek, Sveti Duh, Svočava, Šenikonc, Kamnik, Koper, Lenar, Črni vrh nad Polhovim gradcom, Šutna, Novo mesto in ja, Ljubljana. Mislim, jaz... A bi mogel reči in tako dalje? Ja, jaz poznam Slovenijo. No. Mislim, pač zaradi različnih stvari in zaradi seveda svojega mojega ukvarja s plezanjem tudi, ampak od vseh teh krajev, ki si jih naštel, sem moral po sam Gadovo peči posebej pogledati za to knjigo. Ne, ker vedel sem, nekje v zadju sem imel, da je to prestolnica Cvička pri nas, pa sem se pa spomnil... Vsi mislil, da si izmislil to? Ne, to obstaja, dejansko obstaja. Ne, in, ta moja, veš, kaj, ko priješ v Gadovo peč, ne, imaš take velike plakate, džambote in piše dežurna zidanca. Ne piše dežurni zdravnik, ampak dežurna zidanca pa telefon zraven. Tako da, mene je malo spominjalo na Toskano, no, moram priznati tista Gadova peč, tako da bom še šel tja. Ja, no, ampak zdaj, Slovenci so pa si domnevam panično googla, ne, so ti kraji res resnični, res obstajajo, so resnični, so. Kje se jih najde, kako se pride tja. Po avtocesti se ne pride do Benga, praktično. Do Ljubljane, recimo. Ja. ja, mislim, ta sveti duh, recimo, ki se ga omenil na Colčavo, to poznam zaradi plezanja, ne, ker tam je ena stena, pač, taka krajša, ampak predvsej strma. Tudi tega sem šel v bistvu pogledati, da sem se že spomin. Karlče, Slivje, Podbočje, Slinovce, dobra obor komanda, vem, da veš, kje je to. Vsi vem. Tist, ki si omenil prej, to sem na Dolenskem, tam pred, pred Gadovo pečel. Ja, ampak človek je nehote dobil občutek, ki je to bral, ne, to blazno količino krajev, kjer se dogaja virus, ne, si je rekel, že založba, ne, če ne že krtine, sam avtor, snuje turo, tematsko pot po lokacijah. A veš, kako tam Dan Brown, Inferno, tam Firenze, Benetke, Turčija, tam.
Ne, so se pa oglasili eni zgadove peči, da bi cviček poimenovali virus. Virus, ja. A ta nista vede, kaj se spomnim, kaj sem mulc, tega, no. Kaj sem bi jaz mulci nekaj obstajal, čemu se rekli kačja slina. Ja. A se ti spomniš? Se spomnim, ja. Kaj je to bilo? Nek šnops. Nek šnops, ja. Okay. Zdaj, druga stvar, ki mi je pa, bi rekel, prvo, druga asociacija, ki sem pa imel ob tem naštevanju kraju, tem odkrivanjem neznane Slovenije, je bil pa ta Zdravko Počivavšek. A veš, voucheri, ne? Klemate, pejte odkrivati Slovenijo, 50 evrov. Ja, mislim, zdaj... To je odkrivanje, to je dobesedno odkrivanje, kaj, neznane Slovenije. Ja, zdaj v novi knjigi, ki pišem, se jim bo pridružilo še nekaj krajev, ne? Tudi Dolenjske Toplice, recimo, ja. Ker sem jaz pokuril Počivavškove bone, recimo. Tako da... Bob, nadaljujem s tem, pa ne pač, če govoriš o serijskem morilcu, absolutno pride v pol več krajev, takoj, ne. Priznaj, ni slaba ideja. Tura. Ja. Kraj. Pa na vsaki lokaciji prodaja tvoj roman. Recimo, ja. Po moje si temle PR oddelek založbe, koga zapisuje zdaj, ne. En lokacijo, en kraj sem pa namerno spustil. Sem ga za konc prišparil. Namreč, rdeči kavč. Ja. Zdaj, kdor je bral roman, ve, kaj se na tem rdečem kavču zgodi. Zdaj, ali v drugim ne bova tist spoiler, ne bova kvarla in užitka v branju. Ne? Ampak rdeči kavč je tudi lokacija. Pravzaprav, v nekem smislu, glavno mesto te neznane, skrite Slovenije. Ne mi imamo pomagi, kjer je rdeči kavč to? Kaj se pa zgodi na rdečem kavču? Čakaj, Že dolgo, kar sem pisal. To. A veš, čakaj, kdo je morilc? Veš to? Ja, vem, ja. Kdo je jezero morilc? Ja, tudi vem, ja. A pa si ti opazil, da te, preko, ki prisegajo, ti zapriseženi bravci kriminalk, te, ki ne morajo drugega, kada berejo kriminalke. Ja. Če jih vprašaš, pol, ti začne neka kriminalke naštevo, ki so prav, če jim rečeš nekaj, kar so prebrali pri 14 dnevi, 3 tedni, nihče več ne ve, kdo je morilc. To opazil. Ja, to se meni dogaja. Ne, te ti veš še kdo, ti si avtor, ti veš, kdo je morilc. Ne veš pa, kaj se zgodi na rdečem kauču. Ja. To ni ta isti kauč, ki ga je Janez Janša priporočil Slovencem. Je pa res, da brek v tej luči dobi nov pomen ta kauč, ki ga je Janša priporočil Slovencem. Še zmer ne vemo, kaj ima kauču. Lej, na tistem rdečem kauču se dogajajo stvari, zaradi katerih potem ljudje umirajo. Zaradi katerih se pol ubija. Ja, okay. Mislim, lej, ljudje niso brali, ne moram zdaj tlele, jaz razumeš, razkrivati teh detaljev. Ampak, lej, Slovenija je majhen kraj, vsi vemo vse o vseh. To je Slovenija držela hobotnic, korupcija, nenehno si ogrožen življenje, ti, razumeš, neprestano visi na nitki, nenehno se počutiš, kada si v filmu 7, razumeš, ne? Ker si povezan, ne? In tle pravzaprav, ne, zdaj, je morilc ta, ne, ki nas poveže, ne, Slovence. Umor je ta, ki nas povezuje. Ja. Vse ostalo nas ločuje. Umor je ta, ki nas povezuje, kako ne rečem. Ja, mečken morbidno, ne. Ja, pa se so nekdo not reče, da edino, kar naj bi, ne, jih povezovalo, je morilec. Ne. Ljudi je, morilec je ta, ki poveže ljudi, morilec je ta, ki umor je ta, ki poveže. Mm-hmm. Mislim, hočem reči, zato tudi nikoli ne preseneče nekdo, recimo, umore, serijo umorov, recimo, zlorabi v druge namene, recimo, politične. Ne. Ja. Tako kot virus. Ja, epidemijo. To izpeljujem v bistvu zdaj v tem petem romanu, ki ga pišem. Ne? Ja. Ko v bistvu pri tej oblasti, ki jo imamo, ni nič več važno razno njihovega cilja, njihove agende. Ne? Ja. Vse drugo je popolnoma sporadično. Tudi ta razmo te težave. Ne, da... A bi ti reči, če imel kakšno serijo na televiziji? Mislim, ja, seveda bi rad imel, ampak... Te bojo še v knjigarnah prodajali tvoje knjige, miš ti to po mailu vse. Ne, se ta oblast meni dela reklamo, v bistvu. Jaz sem eden redki Slovenci, ki upa, da bo do jeseni, ko bi naj moja naslednja knjiga šla, da bo izdržal, ne.
Mnogi, mnogi upajo to. Ja. Zdaj, lej, zgodba tvojega romana, ki Spielberg rekel, ne, če ne znaš, bi rekel zgodbe filma povedati v 25 vrsticah, ne, ni vreden nič. Evo, manj kot 25 vrstic, ko pride virus, se začnejo umori. Ne. That's it. Več, ki je okuženih, več je umorov. Evo, manj kot 25, to je zgodba tvojega. Ampak lej, vse skupaj zveni logično. Ko pride virus, začnejo Slovenci takoj tekmovati z njim. Ja, mislim, zdaj, jaz opazujem te Slovence, odkar se je ta epidemija začela. Ne? In, moram reči, da sem dobil tako, pa že prej nisem imel previsokega mnenja. No. Zdaj pa, mislim, začeli se s tem, če se spomnil, da so obsojali tiste, ki smo tekli po PST in podobnih stvareh, ne? Če že raznašamo virus okrog. Ne? Okay. Končuje se s tem, da smo krivi tisti, ki protestiramo tam. Ne? S tem, da jaz sem bil praktično na vseh protestih, pa evo, nisem kihnil niti enkrat. Ne? In nihče, ki ga jaz poznam, ni staknil tega virusa. Ne? Obljubljeno nam je pa bilo stotine mrtvih in tako naprej, ne? Od vese koga. Ne? Ja, ampak gledaj, leto 2020 je bilo apokaliptično, ne? Ampak virus ni bil še nič. Ne? Slovenci so morali živeti drug z drugim doma, mislim, izolirani. Kot da ni virus že dovolj, ne? Ja, smo dobili še tole. Tako da... Ne bom rekel, da so vsi preživeli. Ja, 4000 jih ni. Ne? Ja, seveda ne. Ampak gledaj, zdaj, ko sem jaz to gadovo peč ne, na letu v tvojem romanu, ona gadova peč je pač prestolnica cvička, nekaj dobesedno odpre in razpre Slovenijo. Ne. Dobesedno gadova peč ne, pred nas razgrne vso psihopatologijo Slovenije. Ne. Vse, kar je Slovenija požrla, pogoltna ne, in česar ni prebavila, ne, bušne tle potem ven. Ne. Kar me spominja jasno na Spielbergovo žrelo, ne, na tistega morskega psa, a veš, lažnega morskega psa, onega manjšega, ki ga dobijo, ki mislijo, da je ta prav, ne, ki ga odprejo, razrežejo ne, in ven pade vse, kar je požrl, in je potem tam razstava. In to tablica, tako, prometna tablica. Ja, ja, tudi tablica, ja. No, skratka, virus se mi zdi meni razstava tako slovenske psihopatologije, vse, kar pada iz trebuha Slovenije. No. Ja, mislim, hec je v tem, da me sprašuje stvari, o katerih niti ne razmišljam, ne, veš, o katerih na nek način nezavedno deluje. Ne. Ja. Se mi zdi, da to, kar si rekel, da je seveda bila, da je bil moj cilj, ampak tako nekje v ozadju bolj. No. Ne, hotel sem reči, da lej, a res rabimo virus, mislim, a ni v Sloveniji vse polno razlogov za okužbo? Mislim, vse polno je razlogu, da se ne bi imeli fajn, kot ti praviš. Ja. Zakaj bi se imeli fajn, če nam ni treba? Treba ja. Ta se mi zdi tako. Ja, gled, točno to, ker jaz, ko gledam tega Rogliča pa Pogačara na Tour de France in polke bereš o raznih znanstvenih, ki so prodrli iz teh revirjev v svetu, si rečeš, Madonna, kaj smo zmožni, ne? Česa smo sposobni. Po vidiš pa človeka, oziroma njegov bando, ki poskuša vse, kar je svetlega, vse, kar je dobrega v tej Sloveniji spraviti v prah. Ne, ne vem, odkot ta destruktivizem, to je res nejasno. Lahko bi se imeli pa res fajn. No. Ja. Zdaj, vsi poznajo Kamijevega tujca. V tvojem romanu se zdi, kada so brali vsi Kamijevega tujca. Zdaj, zakaj se zdi tebi, da je za slovensko dušo, rekel tako, konstitutivn Kamijev tujc? Mislim, jaz se zlahka solidariziram s tem, no? Tako ti bi rekel. Mislim, jaz sem velik fan tujca. Ne? Mislim, na nek način sem zaviden temu Kamiju, ne, 80 strani pa Remek delal, ne, jaz jih rabim 500, da se izrazim, tako da. Ne vem, mislim, umor v tujca, ki je tako nesprovociran, v bistvu z neba pade, pri njem preobraja vse tisto, kar si omenil, vse tisto, kar je narobe v tisti družbi, ne. Kako da umor ni na nek način dovolj, ne? Zdaj, ko so te pred leti spraševali, kakšen bil popolni zločin, ne, tebi kot avtorja, pisca, kriminalk, si odvrnil, da bi se zgodil v gorah. Nekdo te porine, nihče ne more dokazati,
da je res to storo. Bila je nesreča, padu je, mislim, tam, tu je šlo plezalc. Ne? Razumeš, te je skušal te v resnici, kot velikega avtorja, tvoje mesto zauzeti. Ne? Hoto je, rekel, razumeš, ljubosumen, zavisten. Moj soplezal je danes tu, ampak... Se ni važen, se ni važen. Ampak je dobra zgodba za peti roman, ne? Ja, sej, sej. V bistvu se je kar ugan, ne. Ne, ko so me to vprašali, jaz sem imel v glavi, da pač nihče ti ne more dokazati, če koga polinješ. Ja, ne. Pač edina priča si, tvoja varianta upošteva. Ampak potem se je zgodilo v Kamniški Bistrici, da sta oče in sin plezala zeleničke špice, to je en tak lahki greben tam. In da je oče omahnil in umrl in na kar so uspeli dokazati sinu, da ga je on porinil, ne. Oziroma udaril s kamnom po glavi, ga zvlekel do roba prepada in potem pahnil že mrtvega dol. Tako da, bistvo... To je velika tema slovenske literature, dedovanje. Ja. To je to, mislim, to imaš tam. Spomno se Janko Kresnik, pa Tavčar, pa to. Mislim, idealnega umora praktično ni, ne. Kaj je popolnega. Popolnega, ja. Ne obstaja, ne. Ja, ampak a veš, zakaj ga ni? Jaz, ne, ki sem rekel, napisal eno knjigo zelo debelo o kriminalkah, ne, in sem pravzal eno poglavje posvetil tem kriminalkam, ki vsebujejo popolni zločin, popolni umor. Ja. Praktično 99% morilca, v 95% morilca dobijo zato, ker se ne more upreti skušnjavi, da ne bi povedal nekomu, da je on zagrešil popoln zločin. Saj on je vendarle umetnik, ki je ustvaril mojstrovino. In zdaj nihče ne ve. Razumeš, on hoče priznanje. In deciti to ga ponovat stane. To je to. Mislim, ker popoln umor je prevelika mojstrovina, da bi... Ne, da bi ga zamolčal. Da bi ga zamolčal, ja, ne bi noben vedel, razumeš? Kaj si bral mogoče moja peto kriminalko, kar se mi zdi, da govoriš o nej, ampak nisi je mogel. No. Ne, gledal sem vrv od Hičkoga. Te vnoter imaš dva, ki sta prepričana, da sta popoln zločin in potem ne mora takej, da ne bi signalizirala, mižikala svojemu profesoru, ki takoj ve, zakaj je šlo. Ampak hočeš reči, v gorah si vedno potencialni osumljenc, potencialni morilc, potencialni povzročitelj popolnega zločina. Mislim, zmer pride tudi policija pa vpraša, ne, kako je prišlo do padca nekega nedolžnega. Recimo, moja žena so spraševali, kako se razumeva, ne, če sem mogoče jaz sam skočil tam, ker sem pa mojega soplezavca so gnjavili. Berejo mi misli. V glavnem, tako da razčistili so, ne, nihče me ni porinil, sam sem ja, ampak nekak... detektivi so še verjetno rekli, zdaj osvojil je Mount Everest, pa je pa z nekega hribčka dol padel, pa še pisec kriminalik, pa še uspešen, pa... Vse me je sram, ja, tam, mislim, tisti imamo bolj pokončen travnik, ker se zdaj tudi tako... Lej, za Tarasa Birso, ne? Nekdanjega alpinista, praviš, ne? Ja. Kot alpinist je preživel samo zato, ker ni zaupal nikomor. Ne soplezavcu, ne tehniki, še sebi ne. In potem, zdaj, ko je starejši in ko ne solera več, je odkril, da v 21. stoletju obstajajo plezalni centri z umetnimi stenami. In ne samo to, opremljeni so z napravami za samo varovanje. Tako da niti soplezavca ni potreboval. Ja, veš, kako je... Prva stvar, ki te v alpinizmu naučil, je, da moraš soplezavce zaupati. Ne? Ja. Ampak 13 mojih soplezavcev je mrtvih. Ne? Ja. Zdaj, ne bi slik zaupal ljudem, ki so se uspeli ubiti. Tako da, pač, to so neke floskule, ki jih ponavljam non-stop, pa se nikoli nič ne vprašamo, ali držijo ali ne. Ne? Ti plezalni centri pa ja, to zdaj zelo veliko hodim je. Ne, mislim, samo varovanje. Ne, zakaj nisi šel ti v steno, rajš, pa tam napravo za samo varovanje? Zato, ker se rad pogovarjam, znaš, ker se sam sabo ne moreš in... Mislim, zakaj bi zdaj nacija zgubila pisca, prvega pisca kriminalka, smo končno dobili nekoga, ki piše kriminalke, ki bi vsi brali, ki jih čakajo, ki na seks. Mislim... Ja, pa sem tudi samo varovanje gor ali dol soliran je bolj nevarno, kot navezen. Zgubili smo čopa, ki se je šel najprej se naučil grščino, pa latinščino, plavanje pa ne. Ja. Ti letet ne znaš, tako da kaj? Mislim, veš, kako je bila s to moja nesreča, to je bila čist, res je bila nesreča, no. Niti ni šlo za plezanje, ne. Šlo je za to, da sva šla s soplezavcem na vrh te stene,
ker sem mislila preplezati enkrat, ne, in pustila vodo gor, da ne bi crknila od žeje, ko bi nama to uspelo. Jaz sem svoji punci še rekel, danes te pa ne rabi biti strah, ne, ker grem samo po eni planinski potki gor. Ampak en, dva dni prej je bilo v Bovcu neko neurje in je podrlo ogromno dreves in tudi razrahljalo tiste zemljo, tiste strele, a veš, to je vse visel. In jaz sem zgledal stopo, ne, tako mino in odletel z njo dol. Ne. Mislim, jaz sem mislil pred tem še svojo hči vzeti sabo, pa psa, ne. Hvala Bogu, da nisem. Ja, ampak je pisanje kriminal dovolj dobra kompenzacija za plezanje? Kaj si ga bolj kaj ne, ni dovolj ekstremno, hočeš reči, dovolj adrenalinsko. Mislim, to, da pobijaš tam ljudi. Ja, s tem se zabavam, ampak ne, mislim, da ne. To telesno, to športno, mislim, da bi pogrešal, tudi če bi ne vem, dve kriminalke na leto napisal. Ne. Ampak glej, v romanu nekdo nenadoma oznani, menda imamo serijskega morilca. A je pri nas serijski morilc sploh mogoč? Ker ti namreč serijski morilec pobija običajno ljudi, ki jih ne pozna. Pri nas ne, ljudje v glavnem pobijajo ljudi, ki jih poznajo. Glej, mislim, da je pri nas... da je pri nas edini serijski morilc Trobec, ne, do zdaj. Pet oseb, Plut, mislim, da je treh, no, tako da tri in več, kar nekako je, in on je pobijal tudi tiste, ki jih ni poznal, tudi tiste, ki jih je poznal. No, Trobec je pobijal same neznanke. Ne? Same neznanke, ja. Same neznanke. Tako da... Razen Milena Zupančič je hotel enkrat obiti, to veš, ne. Ne. Mislim, povabi, da bi jo s kombijom zapeljal domov, ampak vemo, kako so te ženske končale. On je delal v metalki, ja. V skladišču. Ja. In Milena je prišla tja neka okna kupovati, ja. In je naletela na prijaznega prodajalca po imenu Metod. Ja. In on se je ponudil, da je ta okna odpelje s kombijem v pač, Bohinjsko Belo. Ne. Sem pol Gorenka, kakršno je, pač ja, dobro, je rekla, da je bo zaračunal, pa zato se je izognila mučni smrti v krušni peči, tam pri Polhan grad sem. Ne, pa običajno je tako, da si Slovenci rečejo, zakaj bi pobijali tiste, ki jih ne poznamo, če dosti tistih, ki jih poznamo. Pa se vsi poznamo v Sloveniji. Ne, da... ne pa je, pa se mi zdi tako prav fajn, virus je prav roman, se mi zdi, o Slovencih, ki ne iščejo, razumeš, umetnih ali pa lažnih izgovorov. Ampak razlog za ubijanje najdejo doma, v družini, razumeš? Ja. Te družinske vrednote. Ja, sej Taras nekaj reče, da je v teh evropskih širavah, ne, geografskih, da je umor zelo osebna reč. Ne. Ja. In v bistvu je. Ne, ta, ja, sej, ali... si videl zdaj ti umore, ki so se dogajali med epidemijo, to je sin ubil celo družino ali pa, in tako naprej. Ne. Ja. Zdaj, Alenka, to je gospa, ne, od Tarasa, ne, v nekem trenutku pravi, da se vedno, ko mesto opazuje odgovor z kakega hriba, sprašuje, kaj se skriva za temi lučmi. Koliko ljudi zdaj večerja gleda TV, se pogovarja, Taras seveda nadaljuje, prepera, pretepa, pobija, posiljuje in potem doda. Vse te običajne dolgočasnosti zbledijo ob možnosti, da ob eni teh luči prav zdaj nekdo kuha materino glavo v loncu za štedilnike. To se je zgodilo v Sloveniji, veš to? Dve ali tri leta nazaj. Zato te sprašujem. Ja, to dobimo teh policistov, s katerimi se delujem pri pisanju knjig, so mi povedali, da je nekje na Primorskem so imeli ta primer. Ja. Kje? Lukovec. Na še en kraj. Na si te malo bili južno, ste imeli pa onga, ki je koze posiljeval in jih pol umoril. Ja, serijski, a se spomnite, serijskega morilca koz. Mal tudi Primorska, tam mal nižji, tam kje, Divača, tam nekje je bil serijski morilec kos, ki jih je tudi najprej posilil, jasno. A se ti zdi, da so se zdaj, ko so Slovenci živeli skupaj, zdaj so bili presiljeni živeti skupaj, a se ti zdi, da so zdaj se rojevali materiali za kriminalke? Da je to bil ta vrhunski trenutek, zdaj pričakovali smo baby boom, ne, da se bo rodil yeah. ogromno otrok. Kaj če se bo rodil v resnici ogromno kriminalk zdaj? Poleg tega si pa ti velik motiv, jasno. Zdaj bo umrl, zdaj zadnji trenutki so nekaj, zdaj bomo mi.
Misliš kriminal ali kriminala? Kriminal. Oboje, magari. Ja, mislim, da... Zdaj sem neprevidno parkrat povedal, da, da živimo od pisanja kriminalk. Ne? Tako da ja, najbrž se bojo pojavili pa ljudje. Ja, nekje noter imamo repliko, kadar jih je strah, so ljudje sposobni marsičesa. Zdaj se mi zdi, da je bil in je še prišel, prišel neko obdobje strahu, ki traja zdaj že eno leto pa pol. Ne? In ja. Se mi zdi, da te, bi rekel, so... mislim, posledice, neizogibne posledice vseh. Čeprav, veš kako je, mislim, pretirano meni strah, kriminalka je vendarle kompleksna zadeva. Ne, in, je, grška tragedija, se, ja, nadaljevanje grške tragedije. Mislim pa, se to sem tudi že enkrat rekel, da če pišeš kaj drugega, ne, kar velja za literaturo, pa če narediš napako, jo prikažeš kot neko stilsko posebnost, ali pa kot, tako mora biti. Ne. Pri kriminalki, če si naredil napako, točno vsak ve, da si naredil napako. Ne, in tudi težko boš... Če se ta raz enkrat pripelje s trenom, drugič pa s džipom, bi to vsi upazili. Bi upazili, ne. Le, ampak zdaj hecne to, Slovenci, ne, bi se najraje pobili, to itak vidimo, obenem pa so vsi svetu pripričali, da so nedolžni. Razumeš, mislim, malo me spominja na tista, veš, bi rekel, iz Botra, ne, ko pride dan obračuna, mi ne govor, da si nedolžen. Sam ne govor mi, da si nedolžen. Sam ne govor mi, da si nedolžen. Ja, mislim, mafija že ve, ne, kaj se naredil, ja. Jaz tudi mislim, da na nek način v bistvu, zdaj bo malo čudno zvenel to, kar bom povedal, ne, ampak, ko nekoga obtožijo in gre na sodišče, je v ogromni večini primerov človek kriv, ne, ko policija ve, ne. Samo potem, ko pride na sodišče, ko razni odvetniki iščejo te napake, procesne in vse druge, in ko pridejo še drugi faktor izraven, pol kar naenkrat ni kriv. Ne? A ti misliš, da bi Taras odkril, kdo je umoril direktora Kemijskega inštituta? Je Taras ve, kdo ga je umoril. Ja. Jaz upam, da boš napisal tisto nadaljevanje, v katerem se bo to zvel. Ja. Ampak, a te kdaj, ki si pisal ti ta virus, ne? A te kdaj prešinil, da bo z virusom in tem, kar je povzročil, težko tekmovati. Da boš tem težko tekmoval z virusom. Mislim, ko sem pisal virus, ne, mi je... Ali ti to dodatno motivira? Mislim, zelo samo take pritlehne težave sem imel, ne, kako smo govoriti o tej epidemiji, da ne bi prevladala, ne, da ne bi požrla knjige, oziroma da je ne bi... Da ti požrla slovenske medije, recimo, hočeš. Ja, recimo, ali pa da bi... Vprašanje prave mere se mi je porajalo. Ne? Po eni strani požrla knjigo, kriminalko, po drugi strani, da bi jo omenil tako mim grede, pa da bi vsi ugotovili, da se zgolj hočem na nek način prišlepati na ta trenutek. Ne? Tako da, ja, to vrstne težave sem imel in jih še imam. No? Ja, nekje, vsi indici kažejo, da predstavljajo virus začetek življenja, da smo imeli človek in virus iz skupnega prednika. Fakt ali fikcija? To kje gre znanost, ki nadaljuješ ti? Veš kako, jaz imam več teh strokovnjakov, s katerimi se pogovarjam. Eno od teh, ki mi svetuje pri teh mikrobioloških procesih in podobnih zadevah, je Blaž Stres, ta moj soplezavec, ki me je porinil prepas. Ja, okay. In je zdaj tudi tu. Nedolžen. Nedolžen, ja. In se nama smeje v brk. Tako je, ja. In on je meni pač povedal o teh virusih, vse je živo, ne? Mislim, ker sem veselo si zabeležil na diktafon in pol pretipkal in oblikoval in dal knjigo, pol pa ta stavek pa nemo odkot se je vzel. Ne? Da smo imeli skupnega prednika, ta je moj. Ne? Yeah. Pa ne vem točno, kaj sem mislil. Čigav je postal življenje lepo, če znižaš kriterije? Tarasov. Ja. Pa se strineš z njim. se strineš s Tarasom ali... Veš kako je, hece, ki me sprašujejo, koliko mene je v Tarasu, ne. Seveda velik, jasno, da je, ne. Čeprav jaz se zmer, mi je šlo to najbolj na živce pri pisanju knjig, ko govoriš o sebi, karkoli že opisuješ, govoriš o sebi. Ampak sem pa opazil pri virusu, da je tudi, pa mislim, ne pri virusu, zdaj opažam, da se je tudi Taras v meni naselil, ne. Jaz, ker sem bil recimo, eno taka smešna stvar, ker sem bil v bolnišnici,
sem, mislim, da že takoj, ko sem s kome pogledal krok po prostorih, sem pazil tam enega stačka, ki je bil polomljen in ko je bil tista vizita, ko so prišli zdravniki in ga sprašovali, kako je, on je rekel, domov bi šel. Ne? In čez dva dni je šel domov. Ne? In jaz ti zgledam, butas, kad sem bil, sem rekel, aha, sam reči mi je treba. Ne? In pride naslednja vizita, sem rekel, jaz bi šel domov. In sem mesec in pol težil, da bi šel domov. Ne? In potem, da bi se mi znebili, sem rekli, poslušajte, vi dobivate za možgane eno stvar, direkt v žilo tule in dokler to dobivate, ne morate iti domov. Ne? In jaz sem vsak dan sprašal, kde bo to nehalo teč. Ne? In pol smo se zmenili, da bom šel dva dni po tistem, ko me bo nehal s to terapijo. In to je bilo, mislim, da v soboto, pol me nisem spustil, men da v ponedeljek lahko grem. In pride Mojca po me, ne, sem rekel, Dimitrko, da grem. Ne. Me pač preobleče, ker sam nisem mogel. Pol pa sestra vidi in pravi, gospod, kaj pa delate? Ne? Pravi, ja, domov gre. Je rekla, ja, pejte do zdravnika, mislim, da ne gre on domov. Ne. In je šla v pisarno, on zdravnik, kaj bi, on je skupaj padel, danes sem slikal, nikamor ne gre. Ne. In pol je rekla, jaz mu tega ne upam povedati, ne, ka, dej ti bo vi, ne? Je rekel, bova. In sta dva šla do mene, do Tarasa, kaj sem tam ležal. In pol mi je on 10 ali 15 minut razlagal, zakaj ne grem domov. Ne, ne to nisi bil ti, to je bil Kavaca. No. Ja, in pol dobim tak pri Tarasu preblisk, ga poslušam, sem rekel, to ne prijel poštev. In pol sem šel domov. Ne? Tisti je bil Taras, nisem bil jaz. Po pravilniku bi se morali policisti med seboj vikati da. Nadrejene in tudi drug drugega. Ja? To je moj strokovni policijski vir, mi je povedal. To je v pravilniku njihov. Ja, to je res, kaj? Ja, to je res. Ja. Po, ali, še to me zmeri zanimalo. Slovenci so tako nori na morje. Ne? Ja. Slovenski filmi so se vsi dogajali na morju. Ne? Bi rekel, ja. Vsi, povrst. Ne? Tud, če magar za 10 sekund so bili na morju. Za dva snemalna dneva so šli na morje. Slovenci, dej, bi rekel, ne, tudi zdaj, bi rekel, veš, zdaj so trpeli let pa pol in ne, pizde nekako ne more uživati in zdaj in tako naprej, ne, zdaj bi pričakval ti blazno fantazijo in bo delala, ne, zdaj kaj bojo, ko bo svoboda prišla, ne, zdaj svoboda je prišla, oni na morje, to je maksimum te domišljije. Ne. To me je zanimalo, ne, zakaj ne more, zakaj jezero? Mislim, sej na koncu jezera to povem, ne, da jezero ki ga diši po trohnobi, ne, po gnilem. Ja. Na morju pač, dobro, če odmisliš koprsko pristanišče, pa tiste cvetke na ribe, recimo, da se nekje na odprtem morju nekako... Riba smrdi pri jezeru. Ja, mislim, jezero je blato, je nekako... Trenutek resnice. Bolj trenutek resnice, bolj paše kriminalke kot morje. No. Pa trenutek resnice je jezero. Ja. Ja. A si, ko si pisal to prvo kriminalko jezero, a si ti mislil tam na film ali na serijo? Kaj si videl pred sabo? Kaj bi to bo? Kaj to bo? Serija, bo to film? Film. Film? Film, ja. Ampak mislim, da bi bil boljši film, ker bi izpustil dolgočasne stvari. Ali zakaj? Jaz sem imel film bolj skomprimira, film bolj povzame. Jaz sem imel tak blockbuster, hollywoodski, tri urni, až. Tako da... Ja, zdaj, a veš, situacija se tako... Daniel Craig v glavni vlogi, to sem v mislih, ne. Ja, ampak, veš, Beriko, to je tako, danes je trend drugačen, ne, včasih si uspel, če so ti po filmu, če so ti po romanu posneli film, danes uspeš, če ti po romanu posnamejo serijo, ne. Ja. Verjetno se serija, ne, ti, ki živiš od tega, ne, se serija verjetno bolj splača, kot film, ne, ali kaj? Ali ne, vse en. Ne vem, mislim... Tist, kar mi dajo, glede na celoten budžet serije, je v bistvu mizerno. To je še zmer težko prepričati ljudi, da zgodba šteje. Ne. Ampak v redu, glede. Ampak, ko pa zdaj pišeš, ko imaš za sabo že serijo, ko zdaj pišeš, a pišeš to kot serijo, a pišeš to s filmom pred sabo? Kot serijo. A si se že pokvaril? Sem se pokvaril, ja, kot serijo. V bistvu... Mislim, da rekel, a jih pokvaril. Mislim, zdaj vem, da recimo na vsakih 150 strani se mora en umor zgoditi. Ne? Ja. Čist tako. Se pravi, na vsakih dva dela v seriji, recimo od šestih delov. To vem, toliko sem pokvaril. Se kjeri se, tudi pri Jamesu Bondu so vsi scenarije bili tako, so ugotili, da po vsakih 15 minut mora biti bump.
Ampak živimo v dobi serij, ampak zakaj so se po tvoje tako prijele te serije? Zakaj so nas tako obsedle? Tudi Birsa, Taras, ne, gleda serije, sicer Umore na podeželju, netipične serijo za današnji čas, ampak kljub temu serijo. No? Ma ne vem, se jaz bi se zelo malo gledam serije. No, Doktora Housea sem gledal. Ne, pa zdaj se prijeljali, zakaj se ti zdi, da so se prijeljali tako te serije? Zakaj so tako obsedili? A misliš, da so serije spremenili naše doživljanje sveta, da zdaj to, bi rekel, serijsko razmišljamo o svetu? Mislim, na nek način spremljaš tistega junaka, se pravi, tisto serijo, ki te všeč dlje časa. Ne? In tu lahko vidiš njegov razvoj, ki v filmu ga pač teže, ne, se mi zdi. Ne. A se ti zdi, da zdaj življenje doživljamo v nadaljevanjih, v delih, da se spreminjate, da prihaja do neke tektonske transformacije vsega živega, povezanega tudi z digitalnimi ne, tehnologijami in tako naprej, ki pridno pomagajo, da se to dogaja? Mislim, stvari se vse spreminjajo, jasno. Ne, in zdaj, težko biti odgovor na to, kaj ima digitalni svet s tem, ker jaz nimam nič z digitalnim svetom. Ne. Tudi nobenih družbenih omrežij se ne grem, Facebooka, Instagrama in podobnih jeter, ko me strašno dolgo čas je. Ne, pa kje imam občutek, da bi rekel, vse ljudje začenjajo živeti svoje življenja v nadaljevanjih in da svet doživljajo v nadaljevanjih, ne, rekel, nadaljevanje prihodnič, ne, danes bom pa EXO, danes hočem pa vseh 17 delov videti v eni noji. Mislim, jaz mislim, da je bolj problem to, da imajo ljudje po svoje strašno dolgočasno življenje in da pol spremljajo nekoga v neki seriji, ki pač živi njihovo življenje, kakršno bi oni v bistvu radi, kot nadomestek svojega, se mi zdi, ne, da Ampak če smo bili mi tudi pozni spet, ne, recimo, pri romanu smo bili pozni, roman smo dobili pozni, dobili smo film izredno pozni, praktično vsi na svetu so ga imeli pred nami. Miniserijo, posneto po nekem bestselerju, smo tudi dobili pozni, šele zdaj, ne, ostali že davno prej, ne, tudi, mislim, iskreno rečeno, kak slovenski produkt na Netflixu bomo verjetno dobili zadnje na svetu. Vse ostale države že imajo svojo, kako reko, Netflixovo produkcijo, ne, nek film, serijo, karkoli že. Im je uspelo to spraviti skozi. Slovencem pa še zdaj ne. Gle, mislim, zdaj ne bi rad jamra, ampak jaz recimo, jaz sem dobil Kresnika za en tak v nekem smislu tipičen slovenski izdelek, Svinjske nogice tist, ne. V nekem smislu. Ja. Hvala Bogu štrlel ven. Z Jezerom sem prišel med 5 za Kresnika nominirancev, in sami naslednjimi tudi med vsaj 10, ne. Zdaj recimo nisem upal niti med 5, ne. Tako da... Zgodil se ti je to, kar se dogaja novim obrazom. V politiki. Ljudje jih vzljubijo in izvolijo in v tem trenutku jih zasovražijo. Mislim... To je to. To je ta dinamika slovenska. A ni? Ne vem, če lih to, ne. A veš, po moje bolj to, da res preprosto, da slovenska knjiga je kvalitetna knjiga, če ob njej zehamo, ne. A veš, to se mi zdi, da je vem, samo, drugače znam povedati. V slovenskih nismo zehali, ob jezeru nismo zehali. Se ti se bila napaka, ne, mislim. Misliš, anomalija. Anomalija, ja. Ja, včasih jim uide, ja. A imaš ti kakšne rituale, za katerih misliš, da ti gre pri pisanju boljš? Da boljš pišeš? Danes se ne bom obril? Ne, tega nimam. Brijem se. Včasih sem se enkrat na teden, zdaj enkrat na mesec. Ne, nimam nekih... Mislim, pomaga, to opažam zdaj, ne. Ko počnem samo to, samo pišem pač, da lahko odpišem vsak dan, ne. A veš, včasih, ko sem recimo Jezer opisal, ko sem delal še vseh tisoč drugih stvari zraven, da sem preživel, sem se pol vsakeč, ko sem sedel za računalnik, da bi nadaljeval, vprašal, kje se je že prej končalo? In sem moral brati za nazaj, aha, tu smo, zdaj pa kaj sem jaz hotel, ko sem to poglavje končal, kako sem hotel naslednje nadaljevati, ne? Zdaj teh težav nimam, ne, pač vem,
vem, kje sem končal in kako naprej. Ne. Tako da, to je recimo en tak ritual. Imam na svet zato, če hočeš se vrniti med nominirance za kresnika. Imam sjajno idejo. Napiš na sten roman na roko. A misliš z gosim peresom? Ali... Ja, ja, z gosim peresom. In to potem tudi tako oglašuješ, da napisano na roko. To pali. Pa tudi, ne vem, a veš, a si si kdaj pomislil na to, kako bi bilo, če bi recimo to isto, kar si počel, ne, ta isti roman, napisal na roko ali pa s tipkalnim strojem. A veš, bi rekel, kako bi to se videl, kako bi se to odražal, kaj bi to v tekstu pomenil? Jaz sem že dete tega Worda, ne, a veš. Kdo ni? Elmer Leonard je napisal vse romane svoje na roko, to veš? Vse. Jaz mislim, da če bi pisal na roko, pa če bi mi to nekdo pretipkal na računalnik in potem jaz šel še z računalnikom čez, da bi bilo boljše. Ne? Veš, kaj zdaj recimo, tudi, kaj sem rekel, da vem, kako nadaljevati, jaz si vsak dan sprintam tist, kar sem prejšnji dan pisal, popravim, tako da recimo, imam, en tak ritem imam, da tri dni porabim za eno poglavje. Ne? 5000 znakov en dan, 5000 znakov drug dan, pa tretji dan in to za eno poglavje. Ne? In vsaki si sprintal tisto prej in popravim. Ne? Ja. Tako da ima eno poglavje je že trikrat pregledano preden sploh ga končam. Ne? Mislim, tehnologija, kakorkoli gledaš, ne pomaga, ne, včasih, ne, se mi zdi. Ne, pomaga, sem, se pravim, a veš, bi rekel, če nisi več za kresnika nominiran, potem... Ne, se ne sekiram, to je... Bi, a veš, na roko, pa bi... Ja. Ko bi žirija zvedla, da je na roko napisan, bih to popeljala nazaj v zlate čase pa še bolj literature bolj, da slovenske. Da bi klesal kamne, pa črke iz kamna. Ja, cima, ja, sej, vsa umetnina je že v kamnu. Ja. A vnaprej veš, kdo je morilc? Ja. Kako se odločiš, kdo je morilc? Zelo odvisno, zelo različno. Včasih vzame kako figuro iz javnega življenja, pa njegove lastnosti pretvorim v morilske. Včasih nekoga, ki je v bistvu simpatičen, naredim za morilca, včasih pa tudi, kako naj rečem, ta zadnjo pizdo, iz njega potegnem nekaj, kar je bilo... Mislim, zdaj imam za izhodišča nekatere komentarje ob moje nesreče, ne, teh ljudi sem vzel za izhodišča in... Prav zabavno. Ampak kaj vas je imel kaj, ko ste komponirali serijo Jezero, da bi konc spremenili? Da bi umorilc nekdo drug? Ne, nismo se o tem pogovarjali. Hvala Bogu. Zdaj pa tudi ne? Ne, ne. Ampak kako se ti odločiš, kdo bo živel, kdo bo umrl? Koga boš umoril? Ker ni nujno, za nikogar ni nujno, da umre. Pa vendar se moraš odločiti. Tle gre za, veš, velike odločitve. Ti se znebiš nega junaka, nega človeka tam, ne vem, nega lika. Mislim, to nekako... A ti bilo kdaj žal, da si koga... Rad bi ga v sedmem delu bi ga imel še. Ma ne, na ta način niti... Mislim, za nazaj, no, ko gledam, za nazaj se mi zdi, da bi koga lahko porabil... na ta način, ko ti praviš majčkem več. Ne? Yeah. Pa zdaj sploh, ko imam to nadaljevanko v glavi, ne? Yeah. Ka vem, kako da moram... Mislim, recimo dva stranska junaka imam od jezera naprej, to sta Brajc in Ostec. Yeah. Brajc zelo veliko govori, Ostec pa nič. Ne? Yeah. In sva, ko smo delali jezero, smo morali Ostecu tudi dati neke dialoge, ne? nek tekst preprosto. Ne? In zdaj, ko pišem, to upoštevam na nek način. Ne? Ja. A si mislil na Sebastiana Cavazzo, ko si pisal prve romane Stara Sombirso? Ne, pri prvem ne, ampak potem pa ja. Potem, ko... Pa koga si pa mislil? A si mislil na koga? Koga si imel pred očmi? Nobenega, v bistvu, ne. A si mislil bolj nase, ali kaj? Vendarle? Pa niti ne, no. Temu sem se čim bolj izogibal, da tako rečem, no. Ampak Sebastiana Cavazzo imaš pred očmi, odkar igra... Zato, ker je Sebastian Cavazzo, ker sem videl pač posnetke jezera, sem se vdahnil. Ne? Ja. Tam naprej je ta razbirsa v moji podobi Cavazza. Ampak zdaj, ko opisuješ ti
Birso opisuješ ti Sebastijana Cavazzo? Mislim, mislim, to ga niti ne poznam, da bi si to lahko prevošil. Ampak, a razmišljaš, kaj bi on rekel, kaj, če bi to sploh rekel, kako bi se odzval? Ja, na nek način, ja. Mislim, vem, zdaj že vem, kakšen je Taras, ne? Ja. Kakšen ga sem ustvaril in vem, kako se odzove v nekaterih situacijah. Ne? V nekaterih je meni zelo podobno, nekaterih pa ne. In, ampak, zdaj ga imam, zdaj nima več tistih dilem, a bi to Taras naredil, ampak vem, kaj bi naredil. Ne? Ampak, a miš, da se Sebastijan Cavazza zaveda, da igra Tadeja Goloba? Sva se pogovarjala, mislim, da se na nek način je, ja. Ampak, ker not je šel, Golob ven je prišel Cavazza. Mislim, hočem reči, boljš Golob v roki, kot Hamlet na strehi, no. To... Mislim, on mi je rekel, da ko se za jezero pripravlja, ne, yeah. da prihajajo na scene neprespan, da nalaš ni spal po noči, ne, zato, yeah. da je tak bil tak mambli, ne, yeah, in, yeah. in to, ne. Mislim, na začetku sem mislil, da moče s tem malo pretiravam, po se mi zdi, da je zadel tist, ne. Ne, ker zdaj ljudje dobro si nakaberejo, ne, on je zdaj orientir broj 1 tam. Sebastijan, on je videl Sebastijana Cavazza, tle je pač to je neizogibno, ne. Zdaj, če se Sebastijan Cavazza skrega s televizijo, ne. Ja, smo v težavah, ne. Ste v težavah, ampak zdaj, Jamesi Bondi so laufali z novimi, ali razumeš. Ampak si kdaj razmišljal? Daniel Craig je še zmer frajno, tako da. Ne, to, skratka, nisi pa imel teh izkušnjav, da bi razmišljal o tem, da bi Tarasa, recimo, se zdebil tako, kot se je dogobal, kot je Arthur Conan Doyle, Sherlock Holmes. Ne. Tudi on ga je vrnil polno. Ja, seveda, pahnil čez slab, pa potem čez... Ja. Ne, nisem, mislim, je pa res, da je... Ga ne sovražiš, da je Doyle ga napisal, ne sovražiš. Kolik, ne, praši me čez 80 delov, kaj bo. Ne. Ja, je, ok. Ampak, zdaj, ti bi rekel, da, malo pred koncem smo, ne, tako da, lej, ti pišeš tudi biografije. Si veliki avtor biografij, mi ne vem, če kdo napisal to, kot ti. Zdaj, čigavo življenje bi po tvoje lahko ekranizirali? Od teh, čigavo življenje kliče film? Od teh, ki si jih ti biografiral? Čigavo življenje? Ker, to te sprašujem zato, ker Slovenija, ne, kot nacija, ne, filmskih biografij ne pozna. Ne. Mi imamo tamle Heretika, ne, ki je nastal po Trubar, biografija Trubarja, ampak je nastala po seriji televizijski. Mm-hmm. Natanko to isto velja za, ne, za Prešerno. Ne. Tudi film celovečerni nastal po seriji. To sta pa tudi edina dva filma, ki sta v kino prišla, da sta bili neki biografijci. Tega nimamo. Zlahko odgovorim Božo Dimnik. Ne. Ja. To je te biografija, ki sem napisal, že mislim, da končal pred letom pa pol. Sem še ni šla. To je človek, ki je odraščal na Belem dvoru, kar v Đorđevićih v Beogradu. Potem pa doživljal take stvari, da se res misliš, da je lahko samo v filmu, ne pa v življenju. Ne. Mislim, Robert Redford je, ko z njim govoril, ki ga je ujel na nekem ribolovu, mu je rekel, da bi morali film posneti po njem. Ja. Tako da on mislim, da je ta. Skratka, še po eni tvoji knjigi bodo film posneli. Recimo, ja. Ampak, kad se ljudje na te obračajo s težavami, v smislu, dragi Taras, imam problem, ki ga lahko rešiš, le ti... Ne, to ne, me pa za te biografije kličejo. Ne. Zdaj imam en tak bolj bizarn v procesu, v bistvu klical me en pred mesecem, ni, da če bi napisal biografijo njegovega očeta, ne, in sem se rekel, gled, poslušaj, da novega leta nimam, ne morem, ne, absolutno ne morem, ker sem zaseden in to. In je rekel, jaz sem od novega leta naprej bo prepoznal, ne, ko ima foter, ima pljučnega raka in umira v bistvu. Tako da, zdaj sem mesec dni hodil k fotru, k očetu njegovem in na zadnje, ki mi je rekel pač, da se ne mora več srečevati, ne, da je, in zdaj čakam na, pač, sem pa spravil toliko materijala na kup, da v bistvu lahko naredim neke vrste biografije. Ne. Po tem, kar si zdaj rekel, je zadnje vprašanje povsem logično in samoumevno. A boš na naslednjih volitvah kandidiral? Uh,
Volil bom, to, to je, ampak... Mislim, Lele. Upam, da bo Aleksander Čeferin, no, tako, yeah. Tako bom rekel. Mislim, da ne bom, ampak upam pa. Hočeš reči, da tega fuzbala, ne, se yeah. Slejko prej naveličaš. Upam, ja. Ja, jaz, najlepša hvala. Zdaj, jaz, če ima kdo kakšno vprašanje, ste vljudno vabljeni, tle imate pač najboljšega pisca kriminalk v zgodovini slovenskega naroda. Upam, da bo prodrl tudi v svet. Ja, zdaj, z Italijani smo podpisali pogodbo ja, za prvi dve knjigi, z Angleži tudi, Makedonci so... Kdaj pa bo štartal to? Z Angleži smo podpisali tako, da mora še letos izit. No. Angleži, ne Amerikanci. Itak, Angleži, tudi, oni imajo tudi podroženco, vredno tam, če Angleška... Vredno, upam, ja, upam. Ja, imajo, da... ja. Ne, ne, to ti pol kontrolirajo kompletni ja. Trg. Ja, ja, to je vredno. Kaj pa Skandinavija? Pa z, svojim avstrijskim prevajalcem v nemščino sem šel kolesar pred včerajšnjim, tako da... Je rekel, da se bo zelo potrudil, da spravi v Nemčijo ta knjiga. Ne, ne, Skandinavija. Skandinavija... Nekaj tebe skos uvrščajo med skandinoar, ne? Pa se mi zdi, da bi bilo lepo, če bi se tudi domov malo vrnil. Ja. Da bi te tudi doma prevedli, ne? Ja, ja, da ne boš prerok samo tujini. Ja, zdaj, ko tudi nam grozi fašizem, pa razni brevik in podobno jetra, ne, se mi zdi, da bi znalo biti aktualno, ne? Ja, da, pazi, Norveško so okupirali med drugo svetovno vojno, to še vedeti. A ja. A ima kdo kakšno vprašanje za... Ja? Imaš ti kakšno vprašanje za samega za sebe? Kaj ti, s čim si najbolj razbijaš glavo, k začenjaš pisati? A imaš ti zdaj že tudi sedmi roman začet? Ne. Pač... Ker običajno pri teh pisih kriminalih, kakor sem jaz bral te njihove biografije in tako naprej, so zmeri par romanov že v prihodnosti, ne? Ne, jaz imam, naslednjega imam in zdaj še zmeri razčiščujem neke dileme. Včer sem imel tak... fajn trenutek, ko po noč začnem razmišljati o tem, da sem 21 poglavij sem že napisal, se pravi, moram jih še nekih 19, da pridem do 600 tisoč znakov. In zdaj vem, kako se bo knjiga končala. No. Kar je fajn občutek. Je. Ampak kaj je teži? Dober začetek ali dober konc? Ker, a veš, rekel, ti, če gledaš zdaj, ne, recimo filme, serije, se vse začenjajo spektakularno, z nekim prizorom, ki ga bomo pomnili. Ne. A veš, rekel, ampak, če to pogledaš malo strani, ne, si rečeš, to očitno počnejo zato, ne, da ko bomo to gledali na televiziji, ne, ljudje ne bodo preklopili kanala, ne. Da brav gledalca tako izgrabijo, ne, da ne bo šel v stran. Ne. A imaš ti tudi to, bi rekel, da moraš začeti tako, da bravca zgrabiš? Pazi, konkurenca je velika. A veš, konkurenca je velika, ne, to bi rekel Stephen King in tako naprej. Ja, ti konkurenca je huda, ne? Pred poletjem pa sploh zdaj. Ne. Jaz mislim, da moraš, jasno, da moraš močno začeti. Ne, da... Tisti, ki te ne poznajo, če že kdo drug ne, da pač nadaljuje z branjem. Ne. Ampak, veš kaj, jaz imam, to srečo imam, da že od svinskih nogec naprej, ne, je moj bravc, namišljen bravc, nekdo, ki ga moram mečken razjeziti. Ne. Ni človek, ki mu moram slej storiti. Ne. In, tako da, se mi zdi, da to na nek način je bolj fair odnos mene kot pisca do bravca, kot tist, da mu hočeš ugajati, ustreči na vsak način. Ne. In tudi
to je bil recimo razlog, zakaj sem Tarasa spustil na Tino že v prvi knjigi. Ne. Lahko bi vlekel z njim, tako kot Američani počnejo, še šestotem delu bi se nekaj nežno za čvekala. In, ampak recimo, kar je bilo zelo zanimivo, ker to so mi predvsem recimo starejše gospe, bravke moje, ki so večine, očitale to, ne, to razmerje med Tarasom in Tino. Ne. Ki ni biografsko, ne? Ne, ne, ni. In potem, razumeš, imamo nek literarni večer Novo mesto in, in pred njim mi ena starejša gospa pravi, to pa zelo zamerim, da ste to Taras pa Tina, to šmira, ta pa to. Ja. Ampak ko mi čakam, da vidim, da zvem, kako se bo razpletlo. Ja, ja, ja. Ne, sej, te kluke so pomembne, ne? To so te kluke, ki, ja veš, rekel, zaradi, mislim, čim začnejo, čim so neke kluke, zaradi katerih ljudje govorijo, ne, rekel, je to, si uspel, si zmagal, ne. Sej, vsi to počnejo, pa kaj miš, da je James Joyce počel drugega, kaj miš, da je Kafka počel? Probo je, nimoči zmeri ratal, no. Ja, ja. Pa bože, bože, v bistvu res, bože te ne marajo, kada so indiferentne, ne, to je najslabše, ja, da ne vejo, da obstajaš, no. A veš, se gre vsem tem piscem gre za, nek si hoče nekako biti brani, vendarle, ne, mislim, sej, noben noče, bi rekel, a veš, bi rekel, sej, obči, da se teoretično napisa tudi roman, ki ga ne bo nihče bral, ne. Ja. Ne si nekaj teh slovenskih je, jaz vem, jaz se spomnim enega, ne bom zdaj omenil katerega, ampak vem, ko sem bil še študent, ko sem začel študirati, je bil, se pojavil nek tak špeh v slovenščini, v slovenskega romanopisca. In ko sem tam poznal te prodajalke v tem knjigarni, so mi povedale, da pač, lej, tega, te knjige ni pa še nihče, kupil pa je že en večken let zuni. In potem sem jaz vsakič, ki sem prišel, sem spraševal, a je že kdo kupil, a je že kdo kupil, že... in je bil skos, ne, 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 dokaj nisem bil jaz ta, ki sem kupil, in potem sem jaz napisal pred leti knjigo, zakaj so knjige tako debele, v kateri sem pisal o špehih, knjigah, ki so debele, enormno debele, in potem sem skušal ugotoviti, katere finte uporabljajo te pisci, da so knjige tako debele, in sem tudi to knjigo noter popisal, katere finte uporabljajo. Da... Ni pa un potem nobenega romana več napisal. Ampak to je bil Ikarovo perje. Se je izčrpal. Ikarovo perje. Ikarovo perje. Jaz sem bil ta prvi, ki sem kupal. To je bil konzorcijo, pazi. To je knjigarna, kjer, ne, razumeš, kjer je to obstajala knjiga, po moje spoh, ti kje druge ni obstajala? Je pa samo v Sloveniji mogoče to, da knjiga, ki je v letu dni nihče ne kupi, je na takem vidnem mestu, da potem lahko ti vsakič vprašaš. Vem, sam imaš dost dober reality check zdaj pri te, kaj že, Kobisu, ne? Ja. Greš gor pogledat slovenske romanopisce, ne, te nekatere, ne, bi rekel, k, ja, ne, tako naprej, greš pogledat, koliko imajo rent, ne, koliko izposoj imajo in boš gotov šokantno, šokantno mal, ne. Grem pogosto. Sam še dej sem muku perem, pa smo... Ja, no, si tudi. No, pa še... Ivana Sivca smo že. A si že Ivana Sivca? Ja, drugi. Sam ne moreš čiti čez njegove verze. Kruh po noči spiso besede tri. Ali to ne moreš čez? Čez to ne moreš? Čez to ne moreš. Težko. Pa tam, kjer Encijan plav ves preširno bohal, tudi ne. Ja. Čeprav on je napisal... Kolikor sem jaz bral, tam, kjer Encijan rdeč. Ja. Po me pa rekel stari, da Avsenik, da Encijanov ni rdečih in da ne, ne to zamena. Ja. A bo kdo ki je prašal, de, ne me ziv za drego spraviti. Jutri je... 24. Petek, ne, sreda ali kaj. Pojď celo, ja. Ne. Ne, pa... Samo v Voronju, pa to. 36. 36 stopin bo. Ja. Vse klima. Ja. Evo, gospa. Čakajte. Jaz sem bil samo enkrat tam, takrat, ko sem pisal to, ne, in dobil sem neke maile od bravk tam, tako da bi moral res siti še enkrat pogledati. Ja. Ampak se si ti jaz povedal, kaj bi moral narediti, da bi se tam prodajali? Tura. Ja. Tura pa prodajna mesta tudi. Sej. Malši taka mala svetišča. Sej bomo še pobijali. Ne, taka mala svetišča. Ja, sej. Mala svetišča. Ja. Se moraš sam pogruntati, kje, veš, kaj vse, trik je v lokaciji. A veš, bi rekel,
Vem, Dan Brown točno ve, zakaj se more dogajati v Firencah, pa pol malo skoči v Benetke. Pa, skratka, vse naredi, da se v Sloveniji dogaja, razumeš? Ker ne, vlada ni plačala verjeten. Veš, kaj v Mišljenu moraš plačati, ne, če hočeš, da ima odpretep te zvezdice v tvoji državi. Ne? Sej, verjetno tam je ista finta. Sej, te pisci, ne, te beseletraši, te letališki beseletraši, ki ti pravijo. Ne? Te po moje, pa sej, verjetno, da če jim plačaš, ne, se roman dogaja v Sloveniji. Mislim, sej malo, no. Ja, imam precej teh ponud, pa imam na teh literarnih gostovanjih, recimo v Kopru so mi rekli enkrat, zakaj ne ubijem koga v Kopru, recimo, ne. Ja. Na tako naprej. Sej, lahko se dogovorimo, ne. Ja, ne. Ne, sem odprt za te sugestije. Ja. Mislim, vse je mogoče, tudi, veš, bi rekel, tam zamejska Slovenija, tam so taki... Zdaj, če gledaš filme, ne, smo tam porabili, smo dobili film, ki se dogaja v porabju, smo film dobili, ki se dogaja v slovenski Benečiji. Zdaj, te lokacije špilajo. Ne, in tam take misteriozne so, malo mistične, tako k jezero. Ne. Ne, morje si malo zanemaril, to je res, te primorsko. Ja, se zdaj dogaja tam na Goriškem, na eno morsko. Ja. Ja, sej, tudi tam je rdeči kauč, če so že pri tem. A ja, sej mi je potegljena, kateri kauč. Ti je potegljena? Ja, mi je, ja. A veš, da sem že malo mislil, da se mi blede. Ne. Sem mislil, da sem kaj dodal. Ja, pa res, veš, jaz imam težave s tem, da nekatere stvari zelo hitro pozabim. Zdaj, ko pišem, ne, je moja glavna težava, kako je bilo, recimo, Brajcov ime, ne? Pol listam tam po jezero in pred najdem Pavle, se mi zdi, da je Pavle Brec. Pa Oster, tudi zdaj ne vem. No, ne, pa si razmišljal o kakšnem takem sofisticiranem kiksu. Tako da bi namerno potaknil. To so te, kako pravijo, velikonočni zajci. Ne? Ma v bistvu se trudim, da ne bi tisti... Ne, pa to je za fene, to je za fene, tu ne poznavalce, insajderje, une kolekcionarje, fetišiste, kompletiste, za tiste je to, ne. Se ni to zdaj tam za mase ljudske, to je za une, ki res mala darila, mali velikonočni zajci, ki skočijo ven. Si tudi, a v seriji zdaj kakšni, si ti že dobil kakšno vlogco manjšo, tako da ti spolj feni te iščejo noter, kje nekje je golob noter. Pogovarjali smo se, da bom pri jezeru nekje, ampak takrat nisem od časa, ko sem ravno delal Leno parking, ki sem jih klical, ne, kje so zdaj, na katero lokacijo naj se pojavim, so rekli, da so končali, tako da... zdaj, ko je poletje, pa je dan daljši, bi šel malo obiskati, sej moram jih vprašati, kje so ta trenutek. Kje je Vinci Vok Anšdover snemal Eye for an Eye. Ja. Imel to idejo, da bi jaz nastopil not. V krajši epizodni vlogi, brez dialogov. Da sedim tam v Kopru, ki sva pri Kopru že, nekje pred ložo, ki jo raznese. Razumeš, filmskega kritika tam razstreli. In potem ni dobil dovoljenja. V Kopru niso dobili dovoljenja, da bi tam nekaj razstrelili. Se to ne bi zdaj nič leteli v zrak, v resnic, ne. Se veš, niso dovolili. Ne. Tako da potem, če gledaš film, ne, je tam uporabljen trik. Ne. Tam, ki ne bi v Kopru tam tiste raznesli, ne, je dobesedno nek slab pocen trik izveden, ne, tako da zgleda, kada je eksplozija, pa ni, ne. Je sam neki gor narisan na filmski trak. Mislim, jaz, če bi že ne slučajno, ampak ne, res, nisem tip na TV in pred kamero, sploh ne, ne. Ne, ne, govorim ti o velikonočno zajec, velikonočni zajec. Podobno, zahteval bi nekaj brez teksta in v hrbet, recimo, ne. Ja, ja. Ker, jaz, ko sem delal na televiziji, 6 let sem bil v športnem programu in to je bilo grozljivo zato, ker se nisem znal nasmehniti na koncu. Razumeš? Dej se zdaj. Odpoveš poročila in tam tak siht, ker sem sam sebe šel gledati vsakič gor, da se vidim in nikoli mi ni ratal. In so imeli ljudje prav, tečni sem bil pizdal. Kdo bo tega gledal? Ja, vse se rad smem, sploh ni fora v tem, ampak tam se nisem znal, pred kamero gotovo, ne? Vem, sam te nič ne stane. Jack Nicholson je enkrat rekel, ko se pojavijo kamere, fotoaparati, se nasmehnite, ker nič ne stane. Kaj je zaston? Just smile. Ja, sam, ki zmrzne človek, ne moreš, ne?
Ne, pa se se kar dobro držiš, moram reči. Dobro se držiš. Pa koliko delaš pa misliš ti zdaj s to serijo, recimo? Ne vem, jaz sem mislil... A pa si mislil, ne, nekaj drugega sem tako odopal, da ne boš zašel takoj. Ker, pa če pa rekel, ti imaš zdaj serijo Tarasa, ne? Ja. Verjetno te ima, da bi začel še eno serijo z nekim drugim likom, ne? Ampak zdaj je problem, ne, zdaj obstaja klientela za dva romana na let, Golobova, ne? Zdaj Stephen King se veš v preteklosti to rešil tako, da je pisal pod pseudonimom, ne? Ja. Ne, Backman in tako naprej. Veš, kako jaz sem imel cilj nekako napisati tri kriminalke, ker sem mislil, da prvih dveh sploh nihče ne bo opazil, ne? Da bo je šele po tretji spoznal, da obstajam. Najprej bil sprav cilj napisati eno, pa bil pa drug nekak cilj pa narediti serijo. Ne? In tist prvi se mi je zdel še težko uresničljiv, ampak uresničljiv, ta drugi pa sploh ne. Ampak zdaj je serija že tu. Ne? Zdaj delam peto in tam mislim, da bo v redu. Dober občutek imam. Ne? Tako da, ampak na nek način sem se navadil teh likov, o katerih pišem, jih celo zljubil. In zdaj nekaj novega izumljati, a što ne gre tako, da boš no, pa nova imena, pa jaz na nek način živim s temi. Ne, pa se v duhu tega Marvel Cinematic Universe, veš, tako bi rekel, ja. Mislim, pol spin-offi, razumeš, no, serija, ne vem, tam pa Alenka rešuje, razumeš, žena na go, ali pa un tam, ne vem, skratka, liki, ki si jih ti lanseral, dobijo svoje serije, če hočeš. Mislim, jaz sem si predstavljal... Tvoje vesolje. Na nek način... Zelo bolj preprosto predstavljal to ustvarjanje likov za kriminalko, kot je potem bilo. Ne? Jaz sem vzel tistega Nesboja v roke, sem rekel, človek je ta Harry Hole je non stop pijan. Če lahko on tudi je. Ja, bo tudi moj. Ne? Ja. In sem naredil Tarasa pijanca. Ampak v drugem delu sem videl, da to nikamor ne pele. Ne? Prč, da se ne more razviti pijance, razvija samo tako, da umre na koncu in sem ga naredil abstinenta. Ne? Ja. In podobno je bilo s vsemi drugimi. Ne? Nič ni tako preprosto, kot se zdi na prvi pogled. Ne? Ja. Čeprav umor, ne, je tist umetnost umora, je preprosta umetnost umora, ki bi že naslov Chandlerjevega, tistega famoznega eseja. Ne? Dobro reči, je umor čim bolj krval. Ne? To sem zdaj skapiral že po umorih na vasi naprej, no, tako, na podeželju. No, predvsem pa je dobro, da bravc, ki bere, da ve, da se je zgodil umor. Ja, seveda. Da ni napisan tako, da ne veš, da se je zgodil umor. Ja. Imaš to take pisce kriminalk v Sloveniji? Ja. Ne bomo imeni spet, ampak moram reči, da sem takrat enkrat napisal tekst o tem, ravno o tem, o neki kriminalki, kjer je bil umor zavit v tako zapleteno in tako šlosarsko podredje, da ko si šel, ko si to bral, sploh nisi dobil občutka, nisi dobil tega uvida, da se je zgodil umor, da tle opisuje pravzaprav umor. In si šel naprej, no, skratka, avtor je potem pluval po meni, gazil me, ampak v nadaljevanju, v naslednjem romanu, je bil umor, se zgodil v enem stavku. Tako da, za vse je nekaj dober. Ja. Tudi to, da si padel dol na sekiri se, je dober bilo. Za nekaj bo dober. Ja, res. Zakaj že? No, lej, ja, no. Če ne ti citiram nekoga, ne vem več koga, to mi už ti povedal iz tvojega romana, samo, da si živ. Mislim, ja veš, ki ti reče, to je neka fraza, da bi moral tist 4. september se v svoj novi rojstni dan vzeti, ne, in da sem se rodil in to. Ampak je, seveda je fraza, ampak na nek čin je pa res, ne, ker vse, kar zdaj počnem... Je pa nož za tega bullshita vsega vzel za resno. Ne, ampak vse, kar počnem, je na nek način novo, ne. Ja, ja. Tudi kriminalka, ki je bom napisal, je nova, ne, a veš, mislim... Vem, pa k tantijene boš pa ti pobiral. Ja, itak. Isti, prek je padel, ja. Ja. Zdaj grem, ko grem zdaj plezat, ne, pa to, včasih sem se obremenoval s tistimi ocenami, veš, mislim, tok, pa tok moram, pa glede na zgodovino, pa to, ne. Zdaj, no, vse, kar počnem, ne. Tako, ko sem bil pred... Kaj ga priporočaš. Mnogo leta sem začel plezat, sem bil
neverjetno vesel, da lahko nogo dvignem takole, gor, ne. Ja, ja. To, mislim, na steni sem srečal enega Slovenca, recimo, ki je nesrečo v Grčiji doživel. Ja. Mi je pokazal tudi gliser, ko se je potapljal, je gliser čez njega zapelal. Ne. Ja. In ga totalno odprl, heptenica mu je zlomil, pol ga ena z vode potegnila, če ne bi umrl. In je rekel, mi je nekaj, kar zveni tako čudno, je rekel, da to je bila najboljša stvar, ki se mu je zgodila v življenju. Je pa res, da se je spravil k sebi, ne, tako da... Dobro, najboljša stvar je to, da je to te povedal, ker ne vem, če se zavedam, ampak ja. S tem se je prebil lahko morda v tvoj nov roman. Itak, itak. Niti ve, ne. Itak, mislim. Sveda, ja, hočeš, priporočaš, greš malo v bolnico, ja. Napišeš roman tam, bi rekel, sam poslušaš malo ljudi, v krat ja. Sprašuješ. Ja, si sam met moraš kemični svinčnik meri sabo, to je to. Ne, seveda se na ta način pobiram, ne, ta... Mislim, za pisatelja jaz mislim, no, da je zelo pomembno, da nima dolgočasnega življenja, ne. Ker se z domišljijo vsega ne da rešiti, ne. Ja. Mora se ti tudi kaj zgoditi, da, da lahko daš od... Mislim, recimo, jaz sem se zelo žoril, zakaj zadnje čase zelo malo berem, v bistvu, ne, razen te svoje knjige, prebiram non-stop in popravljam. Potem sem pa skopiral to, ko sem šel do Dolenjske Toplice, sem sabo vzel od Velibora Čoliča priročnik za izgnance. Ne. In sem tist prebral v takoj, mislim, v enem dnevu. Ne. In sem skopiral, kaj je. Ne. Človek je, ki piše v zanimivih stvareh. Bil je, to je bosanski begunc, ki je šel v Pariz, ni znal niti besede francosko, zdaj pa francoski pisatelj. Ne. O teh svojih pustolovščinah, pa res pustolovščinah v Franciji je pisal. Ne. In to se mi zdi, da... To se mi zdi zanimivo, no, kaj ne rečem. Ja, se ti pišeš pa o svojih pustolovščinah v Sloveniji, ne? Ja. Ja, in on mi je dal nek način, kar sem se spraševal, a veš, a bi o tej svoji nesreči, a bi to nesreče obesil Tarasa, a bi pisal o tem okrevanju, a ne bi, a... Mislim, ta Čolič mi je dal odgovor na to, ne. Če je zanimivo, polja, če ni zanimivo, pa ne, ne. Pa je nezanimivo. Ja, seveda, ker to so stvari, ki se, mislim, nihče od nas najbrž ni bil, mislim, od vas, najbrž ni bil 4 mesece na Soči, tako, kot sem jaz, ne, in imel zlomljena vsa vratna vretenca, komplet vsa, ne, in tako da, to najbrž je zanimivo, ne. Ja, pa si tudi ljudje pričakujejo, ne. Ja. Taras ne sme razočarati, ne. Ja. Naj trpi skratka. Ja, ja si, ampak, lej, za umetnost je treba trpeti, ne. Ti to, ko veš, Laibachi, ne, so to skozi ponavljali, ne. Ja. Umetnost terja fanatizem. Umetnost terja fanatizem. Ja, sam je fajn, da trpi avtor, ne pa bravci, ne. Ja, pa sej, ti pravim, ti si idealen, tle, kaj ni ti rečem. Ti si tle malo Jezus Kristus, malo si Jezus Kristus. Tako da mislim, da tle imaš malo te svetopisemske razsežnosti imaš in mislim, da to bravci rešpekterajo. Da nagonsko začutijo. Nagonsko začutijo. Recimo. Ja, mislim, lej, noben slovenski pisatelj ni šel še toliko deleč. Da bi se do te mere žrtvoval. Za zgodbo. Ja, oprosti, ne. Ja. Ne, si v redu. V redu je, v redu. V redu. A bi zdaj kdo še kaj, ki smo razgrali na nove detajle, the making of-a. A to te pa ni imeli nikoli, da bi napisal recimo knjigo o tem, kako pisati? Kot priročnik ali kako? Ja, ker zdaj, lej, zdaj ti, to je to, kar jaz te počitam, je, ne? Je to, da si zdaj ti sprožil tlele val, bi rekel, imitatorjev, ne? Vsi mogoče pišejo zdaj kriminalke, ne? In zdaj, veš, če si že to sprožil, ne? Če si ljudi že pripravil, da so začeli pisati kriminalke, ne? Pa jim tudi povej, kako jih ne pišejo.
Pa jih nauč, kaj, zdaj je te trpil, se mučil, razumeš, tamle. Si te debela? Mora biti. Mora biti debela. Ta, ker jaz prej nisem pisal debelih knjig, in, ko sem začel s kriminalkem, sem rekel, to pa mora biti debela. Ne. Se, ko vzameš v roko dekle z majskim tatujem, to je to, ne, po formatu. Mislim, da je pisanje na nek način prezahtevno, da bi se dalo z nekim receptom to rešiti, veš. Pri pisanju najprej je seveda slog in to, ne, ki se ga moraš naučiti. Moj odgovor na to je, da je najboljši, da si prej 20 let novinar, kot sem bil jaz in sem moral natipkati 80,000 znakov na mesec. Sloga se naučiš, kako da ne? Seveda se ga naučiš. Da, se ga da naučiti, ampak pri pisanju pridejo vse tvoje karakterne in druge človeške napake na dan. Ja. To je tkujiš, ne? Ker si jih ne zavedaš, ker če ne, ne bile napake. Ne? Ja. Teh pa ne možeš popraviti. Ne? Tako da jaz ne priporočam pisanja nikomor v bistvu. No. Vem, ak, lej. Sen, kaj ti hočeš, pa česa nočeš. Mislim, sprožil si tle, bi rekel, hudiča in hudič je ušel, razumeš, iz hleva. In zdaj ta hudič piše. Hudiče je treba naučiti pisati. Misliš, kako jaz zgledam na to, jaz sem se veliko v svojem življenju športom ukvarjal. Ne? In zdaj biti državni prvak je še zelo fajn. Ne? Ampak to ni dovolj. Ne. Gledam tega Rogliča in Pogačara in vidim, kaj sta naredila. In na nek način bi jaz to rad. Ne. In takrat, ko bom, če bom kaj takega dosegel, si bom lahko sam sebe objel in si čestitel in se imenoval za uspešnega. Do takrat pa pač niti ne. No. Bit prvak v Sloveniji je... Vraga, ni tako slabo, lej, čakajte v vasi, te počakajo, lepo, odrček je pripravljen, pionerčki stojijo, špalerje, Borut Pahor pride z rožami, razumeš, kaj, obstaja več, mislim, in ko imaš ti to pred očmi, ko imaš slovenski športnik, ko ima to pred očmi, kaj ga čaka, kakšna je nagrada, ne medalje, medalja je brez veze, to, da ga cela vas pričaka, mama tam sozna, tako naprej, lepo te prosim, mislim, on ne more, da ne bi zmagal. Lažji zmaga, bolj je motiviran, kot jeben Švicar. Švicar se nam koli zgodil. Amerikanci niti opazili ne bojo. Niti opazili ga ne, registrirali ga ne bojo. Pri nas je pa to dogodek, razumeš? Na poročilih prva minuta. Voz tam, špalier, Borut pa... Lej, lepo te prosim, no? A veš, preko poročilih direktno klop. Direktno klop. Pomisli, če bi bil športnik. Lej, to vse, kar si omenil, ok, če lahko spustiva Boruta Pahorja. Ne, ampak on je neizogiben. On pride. Ja, se bojim, ja. Dobro, da ga ni nosle. Imaš srečo? Mislim, srečo imam v tem smislu, veš, da nekatere stvari, nekatere ljudi je treba užaliti. Ne. In jaz pa ne maram tega, ne, ker, a veš, ne maram. Ja, okej. Okay. Človeku težko rečeš, ja, posluši, jebem ti, ne. Ja, razumem. Ampak ja. Pri njem pa imaš občutek, da moraš, ne. Zdaj sem ga videl na pumpi v Postojni, s kolesom je bil tam, ne, a veš. Če ga ne poznal, bi mi bil simpatičen, pizden. A pa ni pršel po autogram ali pa kaj? Ne, stal je tam, mislim, da je imel še ene, dva varnostnika, zravno, da so bili s kombijem. Tudi sem ga med epidemijo videl na Jančah, ne s kolesom, pa tam, ko sem vzadi kombi, od spredi on, pa... Ampak vseeno. Ampak dobro, to me pomerja. Dokar ti uočiš, razumeš, Pahorja, no, pomeni, da si v redu, no? Ja. Zdravstveno je v redu, pa... Ja. Si v redu, si okej. Okay. Ja, v redu, je. Dan sem prvič s kolesom padel, tako da... Kaj si? Prvič s kolesom padel, tako da... Da vidim, da smem to in da lahko odkud. Nič hudga, v redu. Ronald Reagan je bil najprej filmski igralec. Ja. Še lepo je predsednik, tako da... Najprej padeš s kolesom, pol kandidiraš. Volitve so drug let. Ja. Zdaj se bo iskali, zdaj bojo vse sprašvali, a te kandidirali. Že tako vsi poznajo moj mail, vsi ti, ne? Strtenjakove, tako da...
sej ne berem, ampak sej. No. Pa shranim pa njihove maile, tako, ker me bodo prav pošli za pisanje. Za biografije. Ko bom potreboval? Biografije, za kriminalko. Ne. Za kriminalko, ja. Ja, ne, dober pisac kriminalik ne vrže ničesar stran. Ne? Ja. Pa s kemičnim svinčnikom je v roki skozi. Nekaj kemični svinčnik pusti sled, zato ti govorim to. Jaz sem govorim, ki berete, berte svoje knjige, kupujte svoje knjige, zato da jih lahko počrtujete. Če ne počrtujete, ne berte, ker nima smisla. Ker si nič ne zapomniš. Vsi mislijo, da si bodo zapomnili. Pa sem že prej rekel, da si, če si ne morajo zapomniti, kdo je bil v Morilcu, v jezeru, ne. Po 14 dneh, potem, kaj šele, rekel, Heglove citate, fenologije duha. Teži, dosti teži, dosti teži. A še kakšno vprašanje? Intrigantno, šokantno vprašanje. A je kakšen tle, ki ni fan? Zato da me imam vprašanje, zakaj prodajo knjigo, tam knjigo, tam vse to, pa vsi imajo tvoje knjige že. Miš, da ne? Men daje še kje kakšen, ki nima. Prav, morajo imeti svoje knjige, zato, ker itak se ve. Skratka, praviš pa, da na Kobisu imaš sam še desanko pred sabo. Mislim, to pa je podvig. Ja, mislim... Sam je pa nekaj res, ne? Da desanka malo golfa. Desanka piše tudi za mladino. Ja. To pa ti ne. Jaz sem napisal dve knjigi za mladino. Vem, sam... Že zdavni, no. Vem, tu, ja. Preden si postal Taras, ja. Birsa. Oziroma Sebastian Kavac. Ja. ona piše za mladino, kar pomeni, veš... Že tudi tale, reko, Sivec je golfov, on piše ogromno za mladino, ne? To pomeni, da si tam čtivo, ono, tret, četrt, ne? Bralna značka, ne? In tako naprej, tako da tam imaš neko prednost, ki, a veš, pretija šaha, dam ti topa, ne? Ja. To je to, ti jim daješ topa skos, ne? Ne, pa jaz sem, mislim, jaz strašno vesel, da je tako, kot je, ne, a veš, tudi nek denar pade od tizga, tako da je fajn, no? Ne, denar je v redu, ja. Si da kupaš tam kakšno tiste špage za samozavarovanje. Tečaj, plezane v steni, te umetni steni, telovadnici. Sem pa zdaj, ko sem pod prečno nesreče imel spoznal različne človeške karaktere. Ne. Ta moj soplezavc, ki je danes tu, ne, mi je zelo resen dan, ko sem bil v komi, kupil plezalni štrik. Ne. No. Ja, ja. En drug je, ja, ne, on je, pa, je pa moj ženi, oziroma partner, ki pač je vprašal, če ima za invalida, da ima prirejeno stanovanje. Ne. Tako da od do so različni karakteri. Ne. In seveda vse bom ponucal v knjigah. Ja, si tudi to. To so za Cankarja, veš, govorili, ne, da paste se ga, ne, kaj govorite, ne, kaj bo dal vse v svoje... črtice, novele, noti in tako naprej. Tako da so ljudje se ga ogibali, res, to je res, ogibali so se ga, ker so se bali, da bodo prišli v njegovo literaturo. Napaka. Napaka. Ja. Zdaj, če nima nihče nič več, a ima še kdo kaj? Ker če nima nihče nič, potem najlepša hvala. Gremo na pet. Jakoba.